Vinaisina rodiki hrepeni do čakada, da kuder sunce hodi prepiri sveta popregnan. Daro jak prosbo vsak, ne vragle sosed bome jak. Daro jak prosbo vsak, ne vragle sosed bo, ne vragle sosed bo me jak. Od nekdaj slepi so ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očim bilo bolj zaželene. V času ne cvetja, dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepša od deklic je Urška bila. Plesavca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacga pod soncem mu ni korenjaka, želi si plesati, z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljeno v njega obrača oči. To videt mladenič se Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, kjer Donava bistra, pridruži se Savi, o tvoji lepoti zaslišal sem davi. Že, Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že, Urši kazala, pripravlja na raj. To reče in se je globoko prikloni. Sladko se nasmejem, Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala. Da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj. Glej, sonce zahaja in njun je že raj. Thank you.
Malo postojva, preljubi plesalec, da jaz si vdahnem, da noga počije. Ni blizu, ni blizu do bele Turčije, kjer vodona Vosava se bistra izlije. Valovi šumeči te uška žele, leurno, leurno obrni pete. Čuj ti, domisliš da je tale podvodni možin, odkod je? Kaj pa vem, malo je res čuden. Če je še zavisen toliko, kakor je zelen, bi lahko bil tudi Slovenc. Ampak je rekel, da je prišel tam, kjer Donava Bistra pridruži se Savi. Lej, to pomeni, da lahko samo iz Beograda. Ma jaz ti povem, da je podvodni mož bil definitivno Srb. Pa, sploh ne vem, kaj naj pišem. Tole Zursko že ni bilo nič, je pač kar malo visoko letala. Pravljam, France, kako si kaj? Nekaj te muči. Ta lovrška mi je pa res dala vetra. Komaj sem par rim napisal, pa že jo je zbrisala z enim čudnim tičem. Lej, pa pusti ti te svoje posvetne dekline. Izberi si muzo, ki ti bo razmahnila duha. Napiši najlepše besede, najbolj skrite sanje in hrepenenje. Vendar pazi, biti mora dovolj lepa za tvoj ideal. Vendar pa spet ne preveč, da ti ne zmeša glave. Matija, prav imaš. Pa saj govoriš kot kak župnik. Daj, sedi in se dreži kos kruha. Izvoli, prijatelj. Ja, France, muzo rabiš in pika. Poglej, kaj danes pomenijo Betris, Lauri, Dulcinea. Izberi si muzo, daj pesniško ime in vtisni se boš svojemu narodu spomin kot neuslišani ljubimec. Kaj bo potem z njo, ni važno. Ona se bo postarala, zredila in bo cela zgubana. Ti pa boš postal slaven zato, ker te je dala na čevel. Razmisli, France, veš, da imam prav. Oh, kar malo me slabost obhaja. Volje, da grem domov in ležem. Pa adijo. Se vidiva, Matija, pozdravi se. Tale Matija pa res kaj ve v ženskah. Ono svojo ima samo zato, da mu daje obkladke. Se ga kar naprej pogli glava po nevi in po noči. A po noči tudi? Jaz sem pa mislil, da po noči sam ženske boli glava. Ma dej, ne bova v tem. Ej, Luka, katera je bila že Prešernova muza? Muza, boš ti moja muza? Muza, muza, bodi moja muza. Boš ti moja muza?
Sonet tvoj nov slovencem venec vije. Ran moj bo spomin in tvoje slave. Iz srca svoje so kali pognale. Mokro cveteče, rosce poezije. Mokro cveteče, rosce poezije. Matija, prijatelj, Matija, daj, oglasi se za hip pri meni. Matija, poglej si, akrostih je nastal, akrostih, primico v Juliji. Ja, res, primico v Juliji, čestitam, prijatelj, čestitam, pa to je umetnina, juhu, juhu. Gospod pripravnik, kaj pišete v naši Juliji neke blesave pesmi in še to v tej rotarčini? Češ, da jo hočete za ženo. Kaj pa je sploh lahko daste? Saj ste znani, da vse zapravite za fige. No, kaj lahko daste? Nič. Samo fige. Doktor, fig, fig. Pa saj niti obleči ne boste mogli. Julija je oddana. Poročila se bo s Pepijem. S tem gospodom, ki mu vi niti do kolen ne sežete. Pa kaj se toliko žene za to Julijo? Pa sploh ne ve, če zna govoriti. Ne ve, kakšen glas ima, pa še vsa bleda in anemična je. Ej, se je res ena taka vlkareva ptaki materi. Ni čudno, da se je življenje tako kmalo končalo. Tebe treba bilo. Dete ljubo, dete lepo, meni mladi deklici, neporočeni materi. Oča so kleli, tepli me, mati nad mano jokali se. Moji se mene srambali so, tuji se mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, on, ki je pravi oča tvoj, šel je po svetu, Bog ve kam, tebe, in mene ga je sram. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo, ali te je treba bilo, ali ne, vendar presrčno ljubim te. Poglej nas, s tem tvojim pisanjem še za skorjo kruha nimamo, a najemo tele sonete in balade in zvadljivke na račun drugih ljudi. In tudi iz vsake pesmi štrli tista Julija, ko bi si vsaj zamislil, takšno muzo, ki bi bila vredna ženske postave.
ne pa eno trhlo kost. Ko bi si zamislil saj, kaj pa vem, kakšno lepo Heleno. Pa, Ana, pa sej bo bolje. Kmalo bom dobil svojo službo, pa svojo pisarno. V kram bomo šli. Pa veš, kak so Gorenci radodarni. Pa, poglej, mali Francek bo lahko hokej špilo. Pa, če bo uspešen, bo lahko tega dobro živel. Ja, laže živel. Sej že čist na koncu. Odlako te, a te nič ne gane. Tvoja kri, tvoj geni. Zdaj pa prenehaj. Čisto me boš obnorela. Pa, se ga ti tek stiskaš, da ga boš zadušila. Ernestinka, pridi, Katju. Ti si moja najljubša hčerka. Ker me edina razumeš, znaš biti tiho. Ti pa mi želiš neko lepo Heleno, ki bi bila vsaj ti lepa za pol Helene. Jo. Z miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me kam. Kadar mogočni gospodar, drvih sem trdje vihar. Prašajte, raj oblak ne. Prašajte, raj val morja. Kadar mogočni gospodar, drvih sem trdje vihar. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem. Oblak ne vi in val nega, kam ne se me obup ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem. Deni mesta vrgori, ki bi pozabil to gorje. Prašajte, raj oblak neba. Prašajte, raj val. Oblak ne vi in val neka, kam ne se me obup ne znam. Ko brez miru okrog divjam, prijatelji vprašajo me kam. Wow, tale Helena je pa res fatalka. Vse je začarala s svojim glasom in stasom. Vse Francetove Urške in Julije in Zalike so nula proti Heleni. Ja pa kaj še? Meni se zdi, da bi se Prešeren v grobu obrnil, če bi vedel, kaj se danes tu dogaja. Ali pa tudi ne. Pri moških itak nikoli ne veš, kaj jim blodi po glavi.